Gledate oddajo Klepet ob kavi. Ja, kaj imam pa jaz zdaj v roki, ne? Ja, kdor se zdaj vsaj mečkan spozna, ne, na zeliščarstvo in ima seveda dobre oči, ne, zdaj pri kamere seveda tole res navte nekaj dobro videl. No, tisti seveda bo prepoznal oskolistnati trpotec. Jaz ga ne bi, mene seveda naša gostja Katja to prošepana, jaz pač nisem ekspert na tem področju še. Gre pa seveda za enega res top slovenskih avtohtonih, ne, divjih rastlin, ki je pravzaprav svoje mesto našel tudi v tej obsežni enciklopediji, ki sem jo je zdaj vzela. In sodobna torej fitoterapija je naslov tele knjige, torej z dokazi podprta o vsem dobrem delovanju, torej zelišč in rastlin. In zdaj sem se odločila, da vam preberem klele klinične raziskave, torej za trpotec. Klinična raziskava je bila izvedena na 600 bolnikih, ki so imeli torej različne akutne torej težave, kašljanje, torej pljuča so bila, boga, suh kašelj, bronhitis in tako naprej. No in kaj so ugotovili? 10 dni so jim dajali oskolistni trpotec in po 10 dneh se je torej v približno 65% so se izboljšali torej vsi simptomi, ki so jih imeli te bolniki. Recimo bolečina v prsih, pa suh kašelj, dispneja in piskanje. Zmanjšala se je tudi pogostost in intenzivnost kašlja. Tako, zdaj pa, da ne bom več dolgovezla, z nami je doktorica Katja Rebolj, lepo pozdravljena, gospa doktor. Živjo, Katja. Zdaj, hvala seveda za tale trpotec, ki je čist friša, ne, še malo je vlažen. Zdaj te moram najprej nekaj vprašati, ne, čist tako. Jaz sem res na tem področju čisti laik, a ti si prav poklicna nabiralka. Ja, tako je. Jaz sem v poklicu. Moj poklic je, da sem nabiralka. No, to se je, ne res, to res sem vsaja. Mislim, wow, prav počaščena sem, da imam prvič v življenju torej gostjo, ki ima tak nenavaden poklic. In sem ti pa kar zelo fovš, ne, ker imam občuta, da je to zelo tako sproščujoče. Pa je res tako? No, mislim, vsak poklic je lahko sproščujoč, lahko pa ni. Se mi zdi, da to je pač odvisno od človeka, če je nekaj, kar se odloči za njega ali pa za ni. Zame vsekakor je pač to tako v bistvu delo, ki je razporejeno. Na eni strani res na travnike, gosto, bronke in mejice, na drugi strani pa tudi na delo z računalnikom in pisanje o rastlinah in v bistvu učenje ljudi o teh rastlinah. Si zgrožena, koliko ljudje ne poznamo dovolj zelišč pa rastlin? Ne morem reči, da sem zgrožena. Enostavno, ker smo si različni, eni bolj poznajo naravo, eni manj. Sigurno oni, ki so imeli kot otroci stik z naravo, ki so jih mogoče starši ali pa največkrat babice in dedki učili v naravi, to jim veliko krat pravzaprav prav pride potem še kasneje v življenju, ker te rastline dejansko pravzaprav so to, kar rečemo, hrana je zdravilo, stopne so vseh okoljih rastejo in lahko si pravzaprav z njimi in popestrimo jedilnike in pa seveda te rastline so dejansko tudi zdravilne, ne? Zdravilne so, predvsem pa, no, za nas nabiralce je ta vidik pomemben, da je v teh rastlinah toliko zelo veliko kusov, ne? Ti tudi v bistvu zalagaš večino slovenskih, torej vrhunskih kuhin, ne? Sodelujem tudi z vrhunskimi kuharji in pa restauracijami in pa z vsemi temi šefi, ki se dejansko želijo tega tudi naučiti in pa najdeti take svoje vrstne okuse, ker na prvi pogled so te okusi mogoče res grenki, ampak potem pa, ko človek malo to spozna, ugotovi, ne, da so vse prej kot grenki in pa, da so noter arome, ki jih ne najdemo pa nikjer druge, niti v začimbah, ki jih lahko so iz celega sveta, ampak niso to take, kot so na našem travniku, v našem gozdu. A lahko ste mečkom pomanem? Seveda. Da se ugotovim, a veš, jaz sem laik, ne, ampak ajde, vem, kako trpotec ne bi pač na sirupu, se spomnim, ne. Me je to kot goba. Ja, no evo, dobro opaženje. To se pravi, trpotec uporabljamo za gobove jedi, tudi če nimamo gob, dobimo neko aromo po gobah. Pogulpamo malo. Katja, kaj si ti še pred? Tako je lepa košara, ne?
V bistvu si kaj na teta pehta, ne da? Če kaj si se nabrala, kaj si danes prinesla? Ja. Danes sem tako šla, najprej sem šla na travnik in sem nabrala poleg trpoca, na primer še rman, ki pa je res en teh grenkih, zato ga samo dodajamo kakšnim močnim jedim, mogoče kakšnim mastnim jedem, kot zato na nek način, da ublažimo te grenčine in pa potem ta aroma, ki jo pa ima rman, da dejansko se pokaže ven za sveti in da v tej dejansko uživamo. Kaj pa je tale vijoličen, tale me še zanima, tole, ja? Tole, no evo, to je pa en, kar rečemo, vrtni plevel. Med Aha. vrtnimi pleveli je veliko takih, ki so zdravilni. Okay. No in to je boreč. Borega officinalis je njegovo latinsko ime in že ime pove ta officinalis, a ne, da se je nekdaj uporabljal za zdravilno rastlino. Zdaj, Katja, malo je čas preganja, bova šli potem nazaj na tele košare. Zdaj, mene, pač jaz priznam, jaz sem človek, ki rada jem, tako da te lepo povabim zdaj k pultu, da gremo mi da preveriti, kaj boš ti danes nam pripravila, ne? Zdaj, danes začeli sva, kar izvoli, začeli sva temo torej o trpocu, ne? In zdaj ti pražiš na delene hrustke. Ja, za danes sem izbrala en tak recept, ki je zelo enostaven, ni treba nič kuhati, ampak zelo mi je všeč pri tem receptu, da to zelo radi otroci. Ne? Super, to je važno, ja? Ne, zatega, ker tudi včasih starši te zelene rastline ali pa nasplošno zelenjavo kar težko otroke prepričamo. Hotla sem reči, mislim, tako le tele zelenavo, pa zelišča jim ovaliti je res cel projekt. Ja, a ne. No, to je pa en tak recept, ki je res uporaben, zatega, ker enkrat te hrustke začneš jesti, praktično ne moreš nehati. Res so dobri. No, in za ta recept sem uporabila lešnike pa različna semena. Veliko uporabljam sončnična semena, zatega, ker tukaj pač so v Sloveniji dostopna, so cenovno sprejemljiva, a ne, tako so zelo jih imam rada, tudi zaradi, ne samo zaradi tega, ker so zdrava, ampak dejansko, ker so tudi neko lokalno živilo za nas. Potem so še lanena in sezamova semena, imam pa tukaj naprimer tudi semena trpoca. To pa niso semena tega ozkolistnega trpoca, ki smo ga prejle omenili, ampak je to veliki trpotec, včasih rečemo tudi širokolistni. To v bistvu pri nas poznamo blizu 10 vrst, različnih vrst trpoca. Raste v Sloveniji. Mi tudi indijskega recimo poznamo, ne? Da na avto recimo meša, ne? To moram povedati, to sem se pa izobrazila. Torej, razlika med oskolistim pa indijskim, ne? Zdaj tata drugi, torej indijski recimo bojda super zadeva tudi za čiščenje jeter, ne? In pa nasplošno črvesje, drugače mu rečemo tudi psilium. Tako. Verjetno si, ajno, vse kaj tem govorimo, že No, fajn je pa zato, ker torej veže na nek način nase, torej maščobe in to žolčno kislino in pospešuje s tem torej njihovo izločanje tudi iz telesa, ne? Tako da to je ena taka fajn zadeva, lahko si tudi sliko seveda pogledate, torej začimbe za jetra, evo takole tole zgleda, da boste torej vedeli, kaj vse je tudi dodano nota, torej za razstrupljanje jeter in črevesja. Evo, Katja, zdaj pa lahko seveda nadaljuješ. No in prav taka semena, kot jih ima ta psilum, ne, indijski trpotec, ima pravzaprav ta naš veliki trpotec in tudi, če bi zdaj to posušil, potem izluščil semena ven in jih dal v vodo, bi nabrekljena. To se pravi, ima enako lastnost kot ta indijski trpotec. Čeprav nista bližna sorodnika. Te trpoci, ki pa rastejo pri nas, so pa uporabni trije predvsem. Oskolisnega smo že omenile, potem je pa ta veliki, potem je pa še srednji. Včasih jih niti ne ločujemo po vrsti, zatega, ker sta si srednji pa veliki včasih zelo podobna. Imajo pa podobne zdravilne lastnosti. Tradicionalno se je pri nas uporabljal predvsem ozkolistni trpotec, ampak raziskave so potrdile, da ni bistvene razlike med njimi. Okay. Predvsem ga seveda uporabljamo za sirup, počasih za čaje. Mene pa seveda danes zanima predvsem taka uporaba kot v hrani. Zato, da bi lahko pravzaprav z vsakdanjo hrano že uživali zdravilne rastline.
To se pravi, da se ne spomnimo na zdravilne rastline samo, kadar jih hočemo pripraviti v obliki čaja. Ko smo res že ne zelo hudo bolani, ampak v bistvu preventivno, če tako, prav razumem. Ne? Tako, ja. Okay. Tako, evo, da tudi semena tega letrpoca bi lahko dodali v to našo mešanico s semeni. Potem pa tole zmeljamo, lahko v kavnem mlinčku, če imamo majhno količino, drugače pa v blenderju ali pa okay. nekem mešalniku. Tako, potem pa, ko imamo semena, bomo pa dodali še vodo in olje, zato da bomo dobili tako mazavo mešanico, ki jo bomo potem pomazali po trpocu in dali potem sušiti. Kar izvoli, kar daj si tako. Duška. Zdaj, kako to sušimo? Ne? Nimajo vsi doma, naprimer, dehidratorja ali pa sušilca za sadje. Jaz bom uporabila sušilec za sadje. Drugače pa je zelo lepo se tudi naredi v pečici. Okay, no to je najbolj simpel še za vse te, ki mogoče nimamo. Ne? Ja. Ena žlica štejem, zdaj kako daješ. Torej, dobro žlico vode si dodala. Ne? Tako. Zdaj na koncu bom pa dodala še, zdaj bom to zmešala, na koncu bom dodala še solni cvet. Solni cvet je pa tudi ena taka začimba, ne? Ki jo pa uporabljamo, ki jo veliko uporabljajo vrhunske kuharje, ne? Ampak solni cvet, ne, ima svoje te rastnosti, za katerega ga uporabljamo, to se pravi tako aromo ima še dodatno, ne? Torej, ni navadna sol, a ne? Tako, je posebna, ja. Next level, torej taka bolj globija, bomo rekli temu. Ne? Mi gremo zdaj na aktualne klepetove dogodke, pa pridemo tako nazaj. Kako ustvariti službo svojih sanj? Konkretno, dejansko, praktično. Kako živeti kot milijonar, brez da imaš milijone? Predavanje oziroma delavnica v Ljubljani 3. oktobra in v Celju 10. oktobra. Eno zanimivost bom povedala, mogoče malo smešno in provokativno. Dr. Korepanov je rekel, krave jedo travo zato, ker vedo, kako zdravilna je. Ljudje pa tega ne vedo. Danes dobiti informacije o tem, kako zdravilne so določene rastline, trave, je pravzaprav težko, ker moramo upoštevati zakone o zdravstvenih trditvah. Zato vabim na seminar na Jezerskem, kjer bomo govorili o zdravilnih učinkih rastlin, ki rastejo v našem okolju. Spoznajte rune. Tečaj o runah bo potekal 14. novembra. Danes je glavna zvezda klepetove kuhinje divja rastlina, zelišče oziroma še največkrat sestavina razno raznih siropov proti kašlju, oskolistni trpotec. To pa tudi ni vse, ne? Tradicionalno se trpotec uporablja celo v boju proti nikotinski odvisnosti. Ja, kadilci naprinite v šesa zdaj. Žvečenje torej svežih trpočevih listov, ne? Pokvari okus tobačnega dima, da vam torej čiki ne bojo po domače več dišal, ne? Obenem pa tudi čisti naša pljuča, kar pa ne bi torej v jesenskem času, torej po tradicionalni kitajski medicini, počeli vsi, ne? Jesen je torej po tradicionalni kitajski medicini namreč letni čas, ko krepimo naša pljuča. Zdaj čaj, ki pa vzbudi odpor do kajenja, pa pripravite tako, da naredite torej prevretek 2 deci vode, pa ena mala žlička trpoca in ena mala žlička šentjanževke. In voilà, to pite in takoj boste tudi prišparali torej na cigaretih. Sicer smo zdaj za bodoče nekadilce pripravili tudi brezplačno e-knjižico, kjer so torej zbrani še razno razni drugi napotki, kako se torej zavedno posloviti od kajenja. Dobite ga seveda na naši spletni strani klepetobkavi.si pod zavihkom brezplačno. Tako, zdaj pa se torej vrnemo nazaj k pripravi Hrustko in pa naši Kati, torej profesionalni nabiralki zelišče in vsega, torej rastlina splošno, ne, da rečemo tako. Daj povej mi, kaj te pa najbolj tako, a je še kakšna stvar, kaj te recimo na travnikih ali pa v gozdu še posebej usreči? Je to kakšna rastlina, ki se da kar malo vzdrhtiš, kaj jo vidiš. Je kaj tazga? Imaš kakšno tako veselje? Ja, v bistvu nabiralci imamo veliko priljubljenih rastlin in vedno
vedno več. Ja, je tako, pa da tako, je tako. Drugače pa jaz to, kar smo rekli, jesen je zakrepitev pljuča. Zakrepitev pljuč. Jaz pravzaprav jesen vidim kot drugo pomlad. Zaradi tega, ker ko opazujem travnik, dejansko na tem travniku še enkrat poženejo rastline, ki jih čez poletje ni bilo, ker je bilo preveč vroče za njih. In tak je ravno trpotec. Če bi pogledali trpotec, bi videli, kakšne mehke, notranje, mlade liste ima. In potem je še vrsta drugih rastlin, ki je prav tako na tak način začela jesen ponovno poganjati. In dejansko jaz rečem, da je to seveda narava nam ponudila z namenom. In zakaj ne bi to izkoristili. Zdaj, ko te imam, ko si sfoha, ne, pa ko si res tako izkušena nabiralka, za vse nas lajke, ne, zdaj trpotec v bistvu pravzaprav rase skozi celo leto, ne, a imaš kakšen nasvet, kako nabrati, kje ne nabiramo oziroma kje pa res ni fajn nabirati? No? Tako. Jaz mislim, da tako je. Veliko ljudi se na začetku sreča z tem, da vidijo pač travnike, ki so intenzivno gnojeni ali pa se uporabljajo pač blizu njiv, ki so zelo pač špricane s pesticidi. Tako da te travniki niso primerni za nabiranje. Mi želimo pravzaprav nabirati na tistih travnikih, ki so to se pravi manj gnojeni, pa ker ni bilo pesticidov uporabljenih. Taki divji, pravzaprav, ker skoraj da človeška roka ne more prijeti zraven. Jaz mislim, da pravzaprav v vsakem okolju lahko človek počas za opazovanjem najde tudi take travnike ali pa pač mejice, gozdove, ne, ki so zdravi, kjer se da nabirati. Ja, mogoče bo pač kdo malo več časa rabil, da bo to opazil. Ne? Ja, seveda, se učimo, ne, počas. Ja. Ali zdaj mi, da to poskusila, zdaj ti si dali sicer tam ja, sušiti, ne? Prosim. Kar povej, kaj pa lahko vzamem? Evo. To so zdaj že narejeni hrstki. A kar primam, da, pa jem? Ja, evo, izvoli. Kar stole posušenim? Te hrstke, to se pravi, sušimo ponavadi pri temperaturi 40-45 stopinj, zato da se ohranijo vse te sestavine. Da je mogoče pikanten. To se pravi, lahko delamo pikantno verzijo ali pa ne. Jaz ponovadi pa smešo, že zase naredim bolj pikantno, otroci pa imajo raje pač mal manj. Tako da, ja. Kakšen močen okus. Ja, ali še kaj drugega iz trpotca narediš, recimo, kaj ti še kaj pripravljaš? Tako, pravzaprav jaz trpotec uporabljam veliko krat, pravzaprav na moji spletni strani najdejo en krasen recept, imam bučne njoke z česnom in trpotcem. In to je res en tak recept, ki ga jaz uporabljam zato, da tudi v jesenskem času krepim svojo odpornost in ga dostkrat tudi, če, ne vem, mogoče začutim kakšne ali utrujenost, ali ne vem, kakšne znake prehlada, uporabljam ta recept, ker je tako česen kot trpotec, oba dva sta pravzaprav odlična za prehlade, za splošno za odpornost. In pravzaprav to zgleda tako, da na olju potem prepražem malo česen in pa trpotec in ta pravzaprav še malo zadišči potem z aromo, ima tako zelo prijetno aromo, ne. Rahlo pravzaprav po gobah, ne. Ne tako izrazito, seveda kot jurčke ali pa lištičke, ampak tako odlično. In to se pravi, trpotec veliko krat uporabljam tako v vsakdanjih jedeh, včasih da ga tudi dodam kakšnim rižotam ali pa kašam. V bistvu praktično ga lahko uporabljamo kjerkoli in ga ne bomo nič pokvarili oziroma njegovo delovanje zmanjšali na nek način, ne? Ja, to se pravi, trpotec vsebuje tako kot vse druge zelene rastline, vitamine, minerale, antioksidante in vrsto drugih teh bioaktivnih snovi. In seveda, če se grevamo, bojo nekatere snovi pač se razgradile, ne bojo več prisotne, ampak bojo pa tudi mnoge se ohranile, tako da bojo te potem delovale na naš organizem. Hvala. Ja, hvala seveda, Katja, za tako zdravo malico, ne, pa da si nam vsem seveda mečkan oči odprla, da je fajn, da gremo večkrat v naravo, pa kakšno rosto si naberemo za naše zdravje. Ne? Hvala lepa. Ja, več seveda o trpotcu je napisala tudi tako en obširen članek naša Marija Ana Kolman. Najdete ga pa seveda na naši spletni strani klepetobkavi.si. Dobro tek, ne? Zelišči.